pa, le, vse sorte zdaj, le, trenutno v avtu imam Nora Jones pa eno filmsko glasbo iz filma Zadnji samuraj. To je slučajno, ker mi je enkrat, takrat, ko je bil film, mi je bila všeč. Sem pa danes, prav danes poslušal tudi eno Avsenikovo pesem. Joj, nekaj v domovini, en lep valček, zdaj se pa ne spomnim na slova, en tak domotožen, ki sem ga ta vikend na Martinovanju slišal in si zaželil tega valčka, tako da je zelo raznovrstno. Največ po CD-jih imam sicer klasične glasbe, ampak skratka, želim pa podariti, da seveda narodno zabavno glasbo jaz tudi poslušam. Ma ne, v resnici sem privzgojen, no. Aha, kot mulc nisem tega poslušal in šele pred leti, ko sem začel tako v televizijskem smislu voditeljsko delati, s to vrstno glasbo sem prišel do nje, odpravil predsodne škaj. Veliko teh mladih predstavnikov mi je všeč, mlajših, tako kot so seveda ti razvpiti veleznani Modrijani, ampak tudi recimo Donačka, so super, ansambl Saša Avsenika v tem kvintetovskem smislu, ansambl Spev, ma v glavnem tisti, ki se pojavijo v naši oddaji, mednarodno zmanjni ansambli, mislim, da so kar v špici, no. Nimam pa enega pri Murke, evo, dal se nekam tam, kjer Murke cveto, mi je ena melodija, ki po mojem mnenju, če bi jo Johann Strauss mlajši to melodijo dobil, bi iz nje naredil en tako lep baček, da bi ga sigurno vsako leto na novoletnem koncertu z dunajskimi filharmoniki poslušal. Po mojem mnenju ima Murke tak potencial, da bi se dal tudi narediti za nam lahko malo zapoješ. Tam, kjer murke cveto, tam, kjer ptički pojo, lepi dragi dar. Tam te bomo pustili, da se lahko lepo umeru oblečeš, ker smo ga... Zdaj se moram pa hlače dol, tako da bi prosil. Hvala lepa, se vidimo. Enako.